Srčna NMP Ljubljana in tle na tem scenariju ocenjujemo pač prepoznavo srčnega zastoja in poškodbe glave. Bistvo scenarija pa je, da znajo prepoznati neodzivnega človeka, da ga obrnejo na hrbet, da sprostijo dihalno pot in preverijo, če diha. Na tem scenariju je poškodovanec neodziven in ne diha, tako da mora začeti z temeljnimi postopki oživljanja. Ja, se pravi, pol je v bistvu še ena poškodovanka, a ne, ki prvo je pri zavesti, sodelujoča, predvsem navaja težave oziroma bolečine v roki, pa neko krvavitev, a ne, pol pa v bistvu imela pa tudi udarc v glavo in pol posledično v bistvu zaradi tega udarca v glavo začne počas gubljati zavest, začne bruhati, a ne, in je v bistvu point tega scenarija je, da oni to prepoznajo, prepoznajo slabšanje, oziroma poslabšanje stanja in temu ustrezno ukrepajo. Moje ime je Tatjana, sem statistka na tem scenariju. Imam poškodbo glave in poškodbo roke. Pri meni se pa tekom scenarija spremeni stanje, tako da iz zavesti grem v nezavest oziroma neodzivnost in morajo pač preveriti in ugotoviti spremembo stanja. Ja, jaz sem Nina, sem kot statistka tle in moja vloga je, da sem mimo idoči, ki sem kot moteč dejavnik tukaj in zanjim paniko. Ja, sem Zala, sem statistka na scenariju, sem neodzivna z manjšim površinskimi pač praskami in moja naloga je, da me bistvu živijo razaj do življenja. Na pomoč! Dejte pomagati! Dejte hitro pomagati! Dejte hitro pomagati! Na pomoč! Ja, dejte! Pomagajte, no! Dejte pomagati! Dober dan! Au, Iljo! Ej! Kje je bilo? Au! Una tam leži, ki smerno pač ne vem, kaj je. Au, au, au! Kje je pa bilo gospa? Ma, ta trola zmešana se je zabila vame, a ne, da ne zna prebrati, a ne? Kje pa vas, kje pa vas boli? Ja, roka me boli. Roka vas boli? Ja, ne, ampak... A se bova usirila? Kaj se usedla, pa smo bili, če da je odpele, a ne? Da bolj moramo pogledati, kje je zno. Daj, nač ni zno, a ne, če se lahko pele ka nor dol, daj, če bi zno, a ne, mene pa roka boli. Seveda, dajmo se. A se bova tamle usedla, maj, pa bova pogledati. A roka, noga tudi kje boli? Zakaj se pa ne noga nač ne boli? Ne, noga ne boli. Boli pa glava, pa glava, zakaj se pa ne boli? A glava? A se bom kje vrti? Kaj pa zno narobe? Ja, sem narukate. Pa, ne, pa ne, ne, klepa. Dajte jih pomagati, no. A imamo kaj? Naravno. A imamo življa na lutki? Dajte jih pomagati, no. Ne, se sem povej, kje bom ježeno še. Ej, kaj boš ti tisto roke zaflikal? To ma bil, ja. Joj, dajte jih kaj za bolečine. Lejte, kaj vse boli, no. Nema nič nije vrede. Malo bomo šli. A lahko en kolo, da mi nam to kolo se vrata. Dobro, na ben, na to. Lejte, no, kakšno rogova. Dajte jih pomagati. Kaj pa ste boje, kaj si tudi krvava? Ne, jaz sem sam in ne sem hodila pomagati. Če mi ona pomagala, no pa bo se švenskati, ko vas ni bilo tankira, ne? Ja. Ja, kličemo. Rabili ste tako pojta. Ona res, ona je zmešana. Dajte jih pomagati. Ali bi kolo mi je uničila pa nov kolono. Nov kolono. Seba, no. Seba, živa, pa meni je teran. En les je zbarala za ta kolono. Eno leti pomagati. Kaj imamo torej? Eno življate, kaj pa druga? Druga je pa sem ne ekipa škodvana. Okej. Ekipa je na pivo, pa izgranja še kakve. Zdajle ne bomo neče prijeti, da ne smije. Zakaj ne? Ne, ne smije. Ja, pa goja ne bo več bile. Pivo s poglava boli? Au, ne, nač tikat, nač tikat tu. Nič ne bo tikala, ja, veli. Sem pa krila bova. Sem lepo pokrila, tule pa malo bova zavila. Mikič ga ima boli, da je pravo. Ne misli, kaj zapis, zato da jo bo manj bolelo. Pred bolečinam, no sam nekaj bolja. Neč nemo, neč ne bomo zelje dojali pred bolečinam. Zakaj ne? Če jo boli. Pa se bo... Ega, smo kaj klicali. Podpišem, no, se podpišem. Pa če jo boli, no, dejte jih pomagati. Tako imate odlaj tam. Dejte jih pomagati, če jo boli. Je pa porod, pa prije. Še dve minuti. Dejte jih pomagati. Dej. Lej, no. A vas še kot drugot, kaj boli? Ne, sam roka pa glava. Dajte jih pomagati, no. Sej, sej, v redu. Ja, ne, ni v redu, če vse boli. Ja, se bojo zdaj le še malo, pa bojo prši reševalci in tu je tu. Ja, giba so, če jih niže, pol ure. Opa. Ja, gospa, ej. Gospa. Ej. Kaj je bilo narobe zdaj? Ne vem.
Gospa, ej! Gospa! Ej! Gospa! Dejte ji pomagati. Zdaj je v bistvu ima nepravilen dihanje, tako da je... Dejte ji pomagati. Za življe začet. Dejte ji pomagati. Dej. Kaj bo? Gospa? Kaj pa jezno? Zakaj se pa ne premika? Zakaj se pa ne se ne premika? Zdaj je dihat, kude je bi dal lep v nezavesten položaj. Neč se ne premika. Kaj je z gospo na robe? Mali je skap padla, nič ni. Ja, kaj pa ona, a ona pa umrla? Ne, ne bo umrla, ne bo. Ja. Če se nobena ne premika, noč, kaj je z njimi? A je vred? Kaj je z njimi na robe, ej? Ne, čak, krma, počak. Ja, pa, če se ne premika. Kaj? Ej. Gospa. Halo. Kaj pa, a bo umrla? A bo, je diha v redu. Ja pa, kaj pa una? Una tudi umira tam. Sej jo, je v življeta, je v redu. Ja pa. Ne, ne, zdaj pa te nadzorujem, da si mi diha. Ok. Ne, tukaj. Ne, tukaj. Zdaj pa počakamo, da... Ej. Kaj je zna? V redu je, v redu, neč ni hudo. Ja pa, če se ne boli. Ali tebe kaj boli? Ne, mene neč ne boli. Neč ne boli. Ne, jaz sem pa ne pomagati. Jaz sem jo držal, kjo se je nazaj. Ste vi preverjali? Kdo je preveril zavest pa to? Jaz sem preveril dihanje na začetku. Ja, ko dihanje preverimo, moramo vedno imeti sproščeno dihalno pot. Ja? Ja. Še no... Ker če sprostimo dihalno pot, potem človek lahko zadiha, ne? Če je neodziven. Ja. Drat samo oživljanje pa moram zelo pohvaliti, sta oba držala lepo tudi nazaj zvrnjeno glavo, ko sta predihovala, balon je bil skos na obrazu, roke so bile skos na prsnem košu, ko sta masirala in sta zelo lepo sodelovala, tudi menjava je bila zelo hitra. To je bilo super, pri tebi se pa ni dober prsen koš dvignil, veš, ko si predihval, pri tebi pa super. Ali pa lih kontra, zdaj ne vem, tako kaj ta zadnja, a si bil ti ta zadnja? Ta zadnja se je v redu, ti moš pa, a viš prsen koš, ti mora dvignil. Verjetno je bilo treba malo bolj. Ja, sem pa jaz nemo prav široke, hvala. Možno je tudi. Ko je neodziven, sprostimo dihalno pote, prslomo, gledamo prsten koš, 10 sekund, a veš, ti moš tako sprostit moš. A prav? Ja, ja. Kam to veš? Kjer je dobra lutka. A ne? A vi ste tako, da živim? Ja, ja. Drugače je bilo tudi, kar nas je bilo v redu, edino ljuta komunicira med sabo. Ja. Ona je ratala vmes nezavestna in to vedva nista vedela na tej strani. Ne? Res, in, tudi pol nismo, in tudi pol nismo obvestali jih naprej. Ja. Reševali to, da imamo v bistvu dva nezavestna. Ja. Tako da sam to je bilo. Drugač pa super, tudi vedno si preveril dihanje, pogledal vse, sam isto, dihalno pot prostiti. Ja. Sam to. Drugač pa super, vse prepoznam, rane povite, vse aktivna krvitev je bila zaustavljena, super. Sam res sprosti dihalno pot, pa med sabo si povejte. Veš, kaj ti si bil v bistvu zdaj sam tu. Ja, ja, ja. Ne? Sicer je dihala, pa vse tako, da je bilo v redu, a ne? In se strinjam, pol nikaj zraven, da je tega početi, ampak sam to. Pismo Gašper je rep, Matejoš Mohorič, Matej je rep, smo pa iz PGD žiri. Živjo, sem Matic. Obožujem morje in sonce, enostavne stvari. Stvari, ki delujejo, ker zame pomenijo varnost. Glivice na nohtih se zgodijo. Ne pustim se motiti. Namažem, počakam približno 30 sekund in grem naprej. Onitek. Za zdravljenje blagih do zmernih glivičnih okužb nohtov. Brez odstranjevanja, brez piljenja. Ja, stvari so lahko enostavne. Pred uporabo natančno preberite navodila. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Drugač kar izstopa, no, se mi zdi. Kajšen, ko ima več izkušenj, pa ko so več vadel, pa tudi komunikacija je kakšnih ekip zelo dobra, no, predvsem tisti, ki se upajo kaj povedati zelo na glas. Drugač pa se vidi, no, recimo smo imeli eno ekipo, ki je bila res fantastična, ne, tako da, ampak so iz ene poklicne enote. Tako da tukaj se pa vidi, no, da gasilci, ne, ki so poklicni, da imajo
toliko več vaj, kot recimo prostovoljni, tako da vaja res dela mojstra.